Tako da, če bi opredelila menstrualni cikel, v bistvu je čisto tehnično gledano cel cikel od takrat, ko prvi dan menstruiram, pa do naslednjega prvega dneva menstruacije. A ne, znotraj tega ga razdelimo pol v 4 taka malo večje obdobje, o katerih bom mogoče tudi kasneje še malo več povedala. In v vsakem obdobju je ženska malo drugačna. A ne? In v vsakem so ji na voljo drugi darovi, jaz temu rečem, a ne? Druge sposobnosti in drugi vpogledi. Se pravi, prva menstruacija ponavadi sovpada tudi z začetkom pubertete, a ne? In tako fantje kot punce grejo vsi skozi puberteto, a ne? S tem, da jaz verjamem, da se žensko telo tle more veliko bolj spremeniti kot moško, zaradi tega, ker kasneje moramo biti sposobne zanositi, če naj gre človeška rasa naprej. Jaz vidim naše telo in našo psiho kot izredno milostno, v smislu, da si želi biti zdrava in bo naredilo vse, zato da nas sproti opozarja, ki falimo. Se pravi, punčka gleda tudi očeta, kako se obnaša do mame, ko ima menstruacijo. Ali pa znotraj celega cikla, a jo podpre takrat, ko je polna energije in a ji pomaga takrat, ko rabi termofor, pa da on večerjo skuha pa otroke spat spravi. A ne? In v skladu s tem si bo potem tudi svojega moškega iskala. Ali bo nekdo, ko jo bo podpiral, ali bo nekdo, ko bo sam tako, mater, si spet tečna. Nosečnost je spet neugodna na nek način. Ja, cel kup stvari je, ja, mi vidimo, da trebuh raste, pa da prsi rasmo, organi se vsi stisnejo tle not in težko delujejo. Psiha gre čist na druge obrate, možgani se preoblikujejo fizično, ko so jih slikali, so ugotovili, da eni deli zrastejo, eni se zmanjšajo. Tako da to je spet eno tako obdobje, tako kot prva menstruacija, ko se čist novi sistemi zaženejo in telo začne čist na drug način funkcionirati. A ne? In če sem do zdaj našla smisel v delovanju telesa, bom se lažje prepustila temu, kar telo dela v nosečnosti in sledila temu, zdaj sem jagod lušta, mogoče zato, ker jagode rabim, ker imajo jagode nekaj, kar otrok rabi, ali pa kar moje telo rabi, ker je zmanjkalo. Pozdravljeni, dragi gledalci, v novem AIQ podcastu, to pot prek Zooma, sprav gostja Vesna Juvan iz Akademije za harmonijo življenja je že gostovala v tem podcastu na temo menopavze in tam sva se bolj pogovarjala oziroma je razlagala, kaj se dogaja z menstrualnim ciklusom proti njegovem koncu in po zaključku menstrualnega ciklusa. Zdaj pa bi rad v seriji podcastov, ki so namenjeni plodnosti, neplodnosti in rodnosti, ker je pač to dosti problematično področje, kjer ima vedno več parov težave, obdelala področje začetka menstruacije oziroma kako do nje pride in kakšen vpliv ima menstruacija na mlado žensko. Tako da lepo pozdravljena, Vesna, ponovno. Me je veselje, da te spet vidim in da se pogovarjava o teh pomembnih temah. Tako da, če na kratko se sam predstaviš, pa bova šla pa na vprašanja. Ja, vse glavne stvari si že tako povedal. Mogoče kar bi še edino tle dodala je, da smo 2016 z društvom Sijaj naredili prav prvo slovensko in prvo te vrste, kolikor jaz vem, raziskavo na temo menstrualnega cikla, kjer nas je zanimalo, a to, kar praktično cel svet uči o menstrualnem ciklu in kako potekajo ti letni časi, a to sploh drži za slovensko žensko, a ne? Tako da to je mogoče ena taka stvar, preko kire se lahko tudi, na katero se lahko referiramo, a ne? Začeli smo pa to raziskavo zato, ker sem jaz začela opaziti, da ni pri vseh ženskih vse enako, ko sem delala z večjim številom žensk, a ne? Tako da to je mogoče ena taka stvar, ki je še tle relevantna in potem iz te raziskave nekako in iz dela z ženskami so pa šle tudi te knjige, ki sem jih napisala na temo menstrualnega cikla. Ena je za ženske, ena je za moške, ena je za dekleta, ker verjamem, da je treba drugače nagovarjati vsake teh, a ne. In kako bi začela kar na osnovah opredelila, kaj sploh menstruacija je?
Ja, večina žensk, ki se nikoli še niso zares spraševale, recimo o sebi in o svojem ciklu, bi rekla, da je to krvavito, malo sitnobe, pa pol krvavito, pa krči, a ne. Ampak v resnici je to tako, kot da bi rekli, da je regrat plevel. A ne, vse je lahko, če imam angleško travico, kjer nočem ničesar drugega, da raste, ampak v resnici je zdravilna rastlina, lahko je cvetlica, ko smo bili otroci, smo si prstane z njega delali. Za veliko stvari je uporabna, ne. Tako da, če bi opredelila menstrualni cikel, v bistvu je čisto tehnično gledano cel cikel od takrat, ko prvi dan menstruiram, pa do naslednjega prvega dneva menstruacije. A ne, znotraj tega ga razdelimo pol v 4 taka malo večje obdobje, o katerih bom mogoče tudi kasneje še malo več povedala. In v vsakem obdobju je ženska malo drugačna. A ne. In v vsakem so ji na voljo drugi darovi, jaz temu rečem, a ne, druge sposobnosti in drugi vpogledi. Tako da gre za veliko večjo stvar, kot pa sam malo krvavitve, pa malo krčev, pa malo slabe volje. In se mi zdi škoda v bistvu, da ženske tega bolj ne poznamo, zato ker na nek način predstavlja našo naravo, okrog katere se celo življenje organizira potem. A ne? In je izredno pomembna, za obstanek človeštva je pomembna. A ne? Tako da se mi zdi, da v redu poznamo ta fizičen del, vemo, da jo rabimo za to, da zanosimo in da gre človeštvo dalje. A ne? Zelo malo pa vemo o teh darovih, ki nam lahko prinesejo od spoznanja samega sebe do vodstva notranjega, nekega kompasa, ki je izredno pomemben, do tega, da v bistvu v končni fazi ženske zelo rade verjamemo, da smo zakomplicirane. In ko enkrat spoznaš svojo cikličnost, ugotoviš, da sploh nisem zakomplicirana, malo bolj kompleksna sem, ampak ko vem, kako mi ta kompleksnost teče, potem to ni več problem. A ne? To mogoče za začetek. Zakaj misliš, da imajo ženske toliko malo informacij ali pa znanja, ali pa premalo znanja o menstruaciji? Se mi zdi, da se preveč zanašajo na to, da je pač to naravno in da itak je njihovo in intuitivno vejo, in da več ne potrebujejo ali nočijo te več vedeti o tem. Jaz vidim in eno in drugo. Prvo je tle zgodovina, ki je bila strašno nenaklonjena menstruaciji, a ne. Po eni strani je cerkev forsirala, da so ženske skozi noseče, ker je to pomenilo več vernikov, in tudi so bila obdobja, ko je bilo dejansko malo ljudi, a ne za toliko zemlje, kolikor je bilo treba obdelati. Tako da to je ena stvar. Po drugi strani, dokler se ni vedelo, kaj to je, a veš, to je strašno čudno, da se ti naenkrat iz ene luknje kri vlije. To je, če ne razumem, kaj se dogaja, so potem šli ljudje v vse možne verske distorcije, če temu rečemo, ne, od tega, da so verjeli, da, ne vem, me je hudič preklel. Recimo, zgodba moje stare mame, ki niti ni 100 let nazaj se dogajala, a ne. Ona mi je razlagala, ko je prvič dobila menstruacijo, ni vedela, kaj to je in da bo kdajkoli krvavela in da to sploh obstaja, delali so na polju. In je začutila nekaj mokro med nogami in je mislila, da mora iti lulat, in je šla lulat in tam ugotovi, da je cela krvava med nogami. In potem si ni upala iti nazaj, ker ni vedela, kaj to je, in je prišla sestra, njena starejša, s katero se nista preveč razumele, in je rekla, da to je zato, ker jo je hudič preklel in da prekleta za vedno od zdaj naprej, a ne. In ona je potem nikomur ni povedala za to in je par let živela v tej grozi, da je z njo nekaj tako strašno narobe, da jo je hudič preklel, a ne. Tako da, a veš, to so bila stoletja tega, to ni bil enosamljen primer, a ne, če si kdaj bral, ali pa tisti poslušalci pa poslušalke, ki so brali od Milene Miklavčič Ogenj, rit in kače niso za igrače. Knjiga je polna teh grozljivih zgodb povezanih z menstruacijo, a ne. In če pogledamo, da ženske, moja stara mama, ko je bila mlada, še niso nosile spodnjih hlač, ni bilo vložkov, veš, ni bilo normalno, da se vsak dan umiješ. In zdaj si predstavljaj po zimi, ko je edini vir vode bil studenec, tam dol 5 minut hoda od hiše, recimo, a ne, in una zmrznjena voda, kako se boš umil?
Tako da tle je zelo veliko zgodovinsko gledano ene tesnobe in sramu povezane in nerazumevanja. Tako da to je ena stvar, zgodovinska zapuščina ni preveč v prid menstrualnemu ciklu. Druga je, da se je vmes zelo znanje o tem zgubilo in tudi, če je na prvem mestu preživetje, te ne zanima osebni razvoj, te ne zanima duhovna rast, te ne zanima nič drugega, kot sam, ki bom hrano dobil. Tako da v ta namen je nekako se to umaknilo in se je zdaj spet nam nekako pokazalo in dalo na raziskovanje, ker veliko tega smo mogli na novo odkrivati, preprosto zato, ker ni bilo nekih zares kvalitetnih starih zapisov, neke osnove so se ohranile, toliko, da smo približno vedeli, v katero smer lahko raziskujemo, drugače pa to zdaj sodobno raziskovanje na metodi poskusov in opazovanja in napak in ponovnih poskusov. Tako da dejansko imamo zdaj ta privilegij, da je toliko hrane, pa ne samo hrane, toliko vsega, da se mi lahko ukvarjamo za preživetje dosti nepomembno stvarjo, za osebni razvoj pa strašno pomembno. Verjetno je tudi bil problem tudi ta, da menstruacija je pomenila, da je plodna, ženska. Ja. Kar je bilo v prejšnjih časih več problem, ko pa je lepa izkušnja, ker je pa potreba skrbeti za cel kup drugih stvari, da ne zanosi, da jo ne posilijo ali pa na kak drug način prisilijo v spolni odnos. Tudi sama nosečnost je bila rizična že zaradi tega, da lahko tudi, mislim, da je bilo na vsakih 200 porodov ena smrt nosečnice, tako da niso na to gledali kot nek lep dogodek, ki se ga proslavlja verjetno, ampak prej obratno, nova skrb tako za njo, kot za njeno mamo, kot verjetno tudi za očeta ali pa brate, da so mogli zdaj pa paziti na punco. Še veliko bolj, ko pa dokler ni imela menstruacije, da ne bo prišlo do neželjene nosečnosti. Da čisto razumem, da je negativnih povezav povezanih z začetkom menstruacije ogromno. Ja, in še zdaj, veš, jaz ko vprašam ženske na delavnicah, kako je to izgledalo, ko so prvič dobile menstruacijo, kaj so vedele in kaj jim je bilo rečeno takrat ob prvi menstruaciji, in to so ženske 20 plus let. Ne govorim zdaj o malih punčkah, ki se je v zadnjem času zelo veliko spremenilo, odkar se starejše ženske osveščamo, potem lahko tudi drugače predamo svojim otrokom in vnukom. Ampak ta predstavitev je bila strašno tehnična, večinoma je bilo v smislu, pazi, da kaj domov ne prineseš, kar 12 let stari punčki pač res nič ne pomeni, ali pa 10, odvisno kdaj jo je prvič dobila. Ali je bilo, to je zdaj nadloga, s katero se boš pač ukvarjala do penzije, do takrat, da boš stara, in takrat v svetu otroka je starost tak konc, pri 30 si že stara. Tako da to recimo, pa tle imaš vložke, pa takle se zamenjajo, pa malo bolj se umivi takrat, to je to. In če je to, pa ta strah, da zdaj lahko zanosim, ker tle je na dekletih več enega pritiska, kot pa na fantih. Saj za fanta tudi nočemo, da kjer je otroka naredi, ampak je vse drugače, če ti ga domov prinese, ali pa če je tam nekje. Potem je spet tle vprašanje splavov. Fant ne rabi splava delati, ženska če se ne odloči za otroka, je to velik poseg v telo. Tako da zelo veliko je tle veš, enih stvari, ki niso prijetne, vezanih na to cikličnost. In v zadnjem času jaz vidim, da tako, ko se stres, ki pritiska na nas, ali pa ki si ga nekako tudi sami na sebe potisnemo, tako se stres veča, tako se tudi menstrualne bolečine večajo. Tako da zdaj je že kar normalno za ženske, mislijo, da je normalno, da imajo krče. Pa je daleč od normalnega to. A veš, pa potem so PMS-ji, pa ko imaš PMS, že itak si slabo in pol še po možnosti tipi ponavadi rečejo, spet ta čas ali kaj,
in je tako slabo sem in zdaj še od tebe to slišim in se počutim zavrnjena in tle je zelo veliko enih stvari, ki če ne pazimo, kako predstavimo mladi ženski menstrualni cikl, je lahko zelo hiter samo en kup problemov, ki jih vidi in ki smo jih videli, ko smo bile mlade punce, moja generacija. Ja, in čutile verjetno, ne. In zato se mi zdi tako pomembno, Aleš, da imamo danes ta pogovor, ker vsako dekle, ki ne bo rabilo iti čez to, da je menstruacija sam problem, bo postalo drugačna ženska, a ne? In tle res vidim, da vzgajamo generacijo žensk, ki bo drugačna. Ja, ker kaj se je tudi spremenilo, vidim recimo zaradi veliko bolj zanesljive, ne da je 100% zanesljiva, ampak je bolj zanesljiva kontracepcija, pa tudi dostopna je, ne, veliko bolj kot kadarkoli prej, se je nekako pri ljudeh spremenilo prepričanje, kdo je odgovoren za neželjeno nosečnost, ne. Prej je bilo, da je bolj to na moškemu, ne, in so pa tudi družba ali pa tudi družina od fanta ali pa tudi od dekleta je pa zahtevala, da prevzame odgovornost, ne, da se poroči, da prizna očetovstvo, ker je pač otroka naredil. Tam se mi zdi od leta 60-70 naprej, ko je pa kontracepcija postala vedno bolj dosegljiva in zanesljiva, je pa prišlo nekako pri ljudeh do prepričanja, da če pač ženska zanosila, da je sama kriva, ker ni poskrbela za primerno zaščito, ne, je pa menstruacija še večje breme, ne, in pa dostikrat delam z strankami, ki mi povejo prav, da vsakič, ko jo dobijo, preklinjajo, ne. Ker je motnja na takem ali drugačnem nivoju in koliko bi bilo boljše, če sploh ne bi imele, ker pa bi bilo polno skrbi, polno enih obveznosti, polno enih neprijetnosti in prehranjeno, ne. Seveda samo to pa po drugi strani pomeni pol, da je v telesu toliko nepravilnih procesov, ki pa, da ni menstruacije, da je to samo na prvi pogled izgleda dobro, ne. Sploh recimo pri vrhunskih športnicah, s katerimi delam, je to zadovoljstvo, da nimajo menstruacije sploh ali pa da imajo 2-krat ali pa 3-krat na let, so najprej ponosne na to, koliko so pretentale lastno telo, ne. Sam pa se začne pa to kazati na drugih področjih in cel kup težav z mišičevim metabolizmom, sklepi, ki jih ne povezujejo s tem, ne, je pa direktno povezano s tem. Ja. Kako pa ti razumeš začetek menstruacije kot mejnik v dekletovem življenju? Kaj se zgodi v njej, tako na telesni kot na psihični, vedenjski ravni? Se pravi, prva menstruacija ponavadi sovpada tudi z začetkom pubertete, a ne? In tako fantje kot punce grejo vsi skozi puberteto, a ne? S tem, da jaz verjamem, da se žensko telo tle more veliko bolj spremeniti kot moško, zaradi tega, ker kasneje moramo biti sposobne zanositi, če naj gre človeška rasa naprej, a ne? In čeprav v bistvu gledamo na zanositev in donositev otroka kot nekaj, kar ima veze z jajčniki in maternico in nič kaj drugega v resnici, pa mogoče s prsmi, da lahko dojimo, v resnici celo telo začne zelo drugače funkcionirati, ko enkrat ženska ponudi svoje telo na voljo, zato da bo v njem zrastel nov človek. Ja, se pravi, tle niso samo ti 3 deli vključeni, ki sem jih prej omenila, tle je vključeno čist celo telo, njena koža ima sposobnost zaznavanja stanja otroka, njene prsi jim mešajo mleko glede na to, kaj otrok potrebuje. A veš, kakšna neverjetna povezanost s tem otrokom mora biti vzpostavljena? Žensko telo mora biti sposobno sprejeti ta tujek, otrok na začetku je tujek s svojim DNK-jem, nima mojega, en del je sicer moj, ampak v resnici ima svoj DNK. In telo mora biti sposobno skriti ta
ta zarodek, te hitro množeče se celice, ki vemo, da so v vsakem drugem primeru celice, ki se nenormalno hitro razmnožujejo, so rak ali pa tumori in so problematične. In torej cel imunski sistem je naštelan tako, da išče cel čas te problematične celice in zdaj tle pride otrok, problematičen skupek celic, ki ga mora telo skriti pred imunskim sistemom, ker če ga odkrije, ga bo izločil. A ne? Tako da v resnici možgani se spremenijo, telo se spremeni, vsi organi tle sodelujejo. In ženska je dom za tega otroka. A ne? Naše telo nikoli več ni enako, kot je bilo prej. Možgani potem, ko rodimo, nikoli več ne grejo nazaj. Ženska ima DNK od tega otroka forever v svojem telesu, tudi od splavljenih otrok. A ne? In preko tega DNK-ja je v resnici povezana z otrokom čist drugače, kot je oče lahko povezan. A ne? Ne vem, koliko poslušalk, poslušalcev je slišalo v bistvu o teh poskusih, ko so jih delali z DNK-jem, ko so vzeli, recimo, en moj DNK vzamemo iz las ali pa iz kjerkoli, dva DNK-ja in enega maltretiramo. Tako, fizično so ga maltretirali in so ugotovili, da se je ta drugi, s katerim se nismo nič delali, odzival isto, kot da bi ga maltretirali. Potem so pa rekli, tole pa zanimivo, pa so ga nesli v drugo sobo. Brez časovnega zamika se je odzival enako, kot da ga maltretirajo. In potem so ga nesli v Ameriki, so to delali, so ga nesli v drugo državo in se je še vedno brez časovnega zamika odzival. Kar pomeni, če DNK-ji otroka trpijo, moje telo to ve, ker imamo sebi DNK tega otroka. Brez časovnega zamika. In zato ene mame pravijo, da vejo, kaj se z otrokom dogaja. Ker bolj, ko so nakonektane na to, pa povezane s sabo, bolj bojo v bistvu zaznavale dejansko, čez kaj gre otrok. Tako da, veš, poleg tega, da nam prsi zrastejo, poleg tega, da nam dlake zrastejo. In tudi tle bi rekla, da je to za punco veliko večji problem, ker za moškega, če dlake zrastejo fantu, to pomeni, da postaja moški, za žensko pomeni spet sam problem, zato ker dlake razen tle, pa zdaj so že sramne dlake problema, je treba začeti odstranjevati, je treba z njimi nekaj narediti, je to vir sramote, biti kosmata je vir sramote, Tako da en cel kup stvari je tle, ko so, itak je puberteta, ker je ne razumemo, zelo, zelo težka in tudi, če bi jo razumeli in peljali otroke skozi, je to težko obdobje, Tle pa pride še zdaj pač ta krvavitost, kjer se je treba ukvarjati, In ko sem se jaz v osnovni šoli s puncami ukvarjala, a veš, malo smo že pozabili te mi stare babe, kako je to, ko si moraš prvič dati vložek in ko se ti zmakne, ko se moraš naučiti sedeti tako, da krvaviš v njega, ne mimo njega, ko se moraš naučiti, da takrat pač ne nog narazen, takrat pač ne prekratkih hlač, pa kiklic, takrat, a veš, en kup enih stvari je, čist tehničnih tudi, s katerimi se moramo ukvarjati, In v resnici tako, da jaz vidim to prvo menstruacijo fizično res neugodno, Psihično, pa če bi bila prav vodena, je pa to v bistvu tako, kot veliko pravljic poveduje, a veš, o tem, kako gre otrok samogost, ali pa ajde, pri Janko in Metka sta bila oba dva, Ampak drugače pa otrok gre prvič samogost, tako je ta prva menstruacija, v popolnoma neraziskan teritorij, tema je, nobenega ni, ki bi mi v bistvu pomagal, se pravi, sama sem na scary teritoriju. In pol temu v pravljicah so tle vedno zapleti in se nekaj zgodi in nekdo ji želi življenje vzeti, ker včasih je v bistvu, ti takrat, ko se ti telo na čist drug način začne zaganjati, ti zgubiš, jaz sem zgubila tisto vesno odprej, tisto punčko, za katero se je vedlo, a veš, naloga malega otroka je, da gleda ven, okolico, starše, kogarkoli in skuša ugotoviti, kdo moram biti, zato da me bodo imeli radi, da bom preživela. To je čist biološko vgrajeno, Se pravi, prva menstruacija me pa v bistvu izpuli ven iz tega delovanja, in puberteta, in me v bistvu postavi na novo pot, v kateri moram pa jaz zdaj ugotoviti, kdo sem jaz.
ker zdaj sem pa dovolj velika, da si znam prehraniti in sendvič narediti in prositi za pomoč, če me mama ne bo nahranila, nekdo me bo nahranil, a ne. Vem že malo približno, kako svet funkcionira in ne rabim sam več navzven gledati, kaj je tisto, kar si lahko privoščim, pa kdo lahko postanem, a ne. Tako da jaz tle nalogo pubertete in pri ženski pač je prva menstruacija tak velik mejnik, a ne. Jaz vidim tle predvsem, da zastavi energijo za celo to obdobje do predmenopavze. Ja. Se pravi, naloga pubertete je, da pogledam, kaj sem dobila od okolice do zdaj. Kaj od tega je primerno zame? Ja, ker sem dobila stvari, ki so ful primerne za mene, pol sem dobila pa stvari, ki absolutno niso za mene, sem jih pa mogla početi ali pa verjeti, dokler sem bila vsem odvisna od drugega. A ne? Zdaj je pa naloga pubertete v bistvu, da jaz razmislim, kdo sem pa jaz. Neodvisno od okolja, še vedno usajena okolje, saj vemo, kot 12 let stara punčka, jaz nisem samostojna, daleč od tega, čeprav v prejšnjih časih je bilo tako, da so se pol poročile in šle in začele svoje življenje, a ne. Ampak še zmeraj pa jaz mislim, da naloga tega obdobja, da me v bistvu usadi v sebe in da sem jaz zdaj, kdo sem jaz v okolju, iz sebe ven, ne zato, da bom nujno sam zadovoljila tiste, ki me bojo preživeli, a ne? Ker v končni fazi enkrat bom imela svoje otroke, enkrat bom vodja te svoje skupnosti, a ne? In je ful fajn, da sem zgrajena in v svoji polni moči in tle, a ne? Se pravi, že porod je prvi tisti prehod, ki mi da nekako, ko mi nastavi, a začutim svojo moč ali ne. A začutim to, da zmorem sama, a začutim, da sem neke vrste kreatorka. Ja, velja za moške in za ženske, jaz pač zdaj bolj za ženske govorim. A ne? In že tle otroka zelo zmotimo, zelo malo otrok ima občutek, da je bil porod, v vsakem primeru je stres, ampak da je bil porod pozitiven stres. A veš, kako se ti boriš za nekaj, ko ti greš s svojimi instinkti in ti uspe, je tako, zmaga, ne? Če pa se tle nekdo vmeša, te zmoti, ti lahko dobiš občutek, da moji instinkti niso okej. In s tem potem pridemo v bistvu v življenje. Smo toliko zmoteni, da se mogoče niti takoj po rojstvu, in mama je zmotena, oba sva zmotena večinoma, nisma mogla zares povezati. Iz tega sledi, da mama ne bo mogla zelo dobro začutiti, kaj jaz kdaj rabim, a ne, ker ni vedno, ko se jokam, da sem polulana ali pa da sem lačna. Eni joki so sam stisn me, eni joki so nekaj drugega, a ne. In v bistvu, če tle ženske niso povezane in velikih ni na žalost, a ne, potem otrok ne bo imel tega občutka, da ko je nekaj narobe, pride nekdo in je spet v redu. Ja, ko mi je neudobno, pokažem to, in se pojavi odrešitev in udobje. A ne? In če pridemo potem s tem do prve menstruacije, ki je spet vse narobe in do pubertete, jaz pa nimam, moj sistem, tako bom rekla, pa nima tega, da ko je nekaj narobe, se bojo stvari porihtale, ali mi bo nekdo drug pomagal, ali pa zdaj, pri 12 letih sem že sposobna sama sebe potolažiti, a ne? Potem je lahko ta prva menstruacija tak ogromen breakdown, a ne? In spet si nisem dokazala svoje moči in tega, da lahko skrbim za sebe, in pol grem s tem dalje v to mladost in kasneje v materinstvo in v partnerski odnos v končni fazi. A ne? In ko rečemo moči in da sem si dokazala, da sem močna, to je ta zdrava moč. To ni ta moč zjebala te bom. Ta zjebala te bom pride v bistvu iz travme. A ne? Tako da vidim, da veliko punc pride do tega obdobja brez te zdrave moči, brez tega občutka, da je tle podpora, in tudi ne iščejo podpore, ko so v stiski, a ne? In če dalje manj jo iščemo, ker tudi ni nekih mentorstev tle, a ne? Za ta namen, za te punce. Tako da brez moči pridemo v neprijetno situacijo, smo potisnjene in zdaj ne bom srečna, da sem ženska. Ja, tela vidiš recimo rdečo kapico, ne? Da mogoče je zaradi tega rdeče barve, ne? Da ima rdeče pokrivalo, ker gre v gozd sama, ne? Ja. Kot si prej razlagala, menstruacija, ne? In mama ji ne stoji ob strani, ne? Ja. Učila.
Starejša ženska, se pravi babica, je pa pol poje, ne. In tudi, glede na to, da je recimo povprečna starost gledalk AEQ kanala tam 33-34 let, ne, je tudi dobro, da zdaj o tem govoriš, ne, ker lahko potem mame poslušajo te stvari in pol svojim hčeram pomagajo gledati na menstruacijo drugačne, ker predvidevati, da bojo zdaj ta podcast gledale 11-12-letne punce, ne, je zelo malo verjetno. Mame pa, seveda njihove mame pa ja, ne. In pol dajo, lahko mama nudi svoji hčeri tisto, kar njena mama njej ni mogla dati, se pravi pol odnos babice do dol, tako kot pri Rdeči kapici, lahko boljši, ne, da ženska pomaga ženski lažje iti skozi gozd, ne, da ne gre sama. In pol tudi ne pride do tega, da pol tista starejša ženska pol v bistvu poje mlajšo žensko, ko sama s sabo, ko pride recimo v menopavzo, je po eni strani hvaležna, da ni več te menstruacije, da je konc, da ima eno opravilo manj in da na tak način v bistvu poje samo sebe v preteklosti, ne. Ja, in Rdeča kapica je na nek način izprijena varianta sodobne pravljice, ki naj punco prestraši, da bi šla v gozd, a ne, ker v osnovi so te divje zveri, a ne, v Rdeči kapici imamo volka, Moški, ne. simbol za te instinkte in impulze, ki jih imamo naravno v sebi. Ne, in ni mišljeno, da te bojo pojedli, čeprav mogoče zgleda na začetku, ko še jih ne poznaš, da so preveliki in preveč je vsega in čustva se odprejo in rollercoaster se začne, a ne, in je mogoče občutek, da te bojo pojedli to notranje dogajanje, a ne. Ampak, a ne, v tej pravljici je tudi na nek način babica čist nemočna, se pravi, starejše ženske so brez moči, rabimo lovca, nekoga, ki je sposoben ubijati, nekoga, ki bo ranil, zato da me bo rešil. In tle je veliko izprijenosti, a ne. V slovenščini je šla, zdaj se ne spomnim, ampak v slovenščini je šla ena knjiga, ki v bistvu na nov način prikaže Rdečo kapico, zgodbo o Rdeči kapici in je tako, mogoče se bom spomnila vmes naslova, ker to je knjiga, to je zgodba, ki bi jo mogle punce slišati takrat, a ne, slišimo pa Rdečo kapico, pazi, kontroliraj se, ne dovoliti svoji naravi, da te vodi, bodi primerna za sistem, bodi vsak dan enaka, a ne, to so sporočila, kot jih slišimo. Reklame, če pogledava, ne, pustimo, da plavo polivajo po unih vložkih, a ne. Že to je absurdno, se pravi, skrit moramo, da je to kri. A ne? In po drugi strani, daj si bele hlače, vedno bele hlače, oprijete gor, takrat, ko menstruiraš, a ne? In vzami tablet ali pa karkoli boš že vzela, sam bodi srečna in polna energije. Ni mišljeno tako. Ja, da menstruacija čim manj vpliva na tvoj vsak dan, ne? Da je tak, kot si ostali skrimo. Skrimo menstruacijo, skrimo to, da si ženska, zato da boš lahko produktivna vsak dan in da boš srečna, ker tako te hočemo. Samo tem ni prav veliko moči. Ja, v bistvu pride do bolezni, ne? Ker če nekaj skrivamo, potem prej začnemo zlorabljati, ne? Zloraba pa vedno pol pripelje do kazni v obliki kroničnih težav z nečim, ne? Zdaj pa če tu v tem menstruacija, je seveda tudi to, da pa ne upoštevaš, zdaj, če se delaš ali pa živiš, kot da je nimaš, ne, potem tudi ne moreš s telesom ravnati drugače, ker telo pa med menstruacijo, ker je to, recimo temu, lahko očiščenje, ne, ali pa neke vrste mini nosečnost, kratka, ne, takrat se moraš do telesa drugače vesti in čas in okolje moraš drugače tretirati in okolje tebe tretira drugače, ker imaš menstruacijo, ko je nimaš, ne. In zdaj, če se to vse prikrije, pa skrije, je sicer praktično, ne, ni pa zdravo, ne. Na kratek rok je praktično, a ne. In jaz mogoče niti ne bi videla kot kazen teh bolezni, jaz bi mogoče bolj videla kot opomnik, da smo nekaj skrenili,
A ne, tako kot če greš po potki, pa potem fališ ono potko, ko prideš do velikega trnovja, skozi katerega več ne moreš, a ne, to ni kazen zato, ker si skreno s poti, to je v bistvu opomnik, tle ni potke. Dej, Ja, tek malo v sebe, pa poglej, ki je potka, a ne. Bolj tako vidim to milost, jaz vidim naše telo in našo psiho kot izredno milostno, v smislu, da si želi biti zdrava in bo naredilo vse, zato da nas sproti opozarja, ki falimo. Ja, v moji praksi je pa problem ta, da senzorno motorno amnezijo razvijamo glih zato, da ko nekaj zlorabljamo, tega ne dojemamo kot zlorabo, ne. In lahko če recimo dam tvojo primerjavo, v bistvu senzorno motorno amnezijo narediš zato, da te trnje ne ustavi, ker ga ne čutiš. Razen, ko je res preveč trna, ne. Prej sem srečal enega gospoda, ki je zelo slabo izgledal, poznava se že nekaj časa in je začel jamrati, ko ga je v križu presekali in da ga zdaj že 4 dni boli, da ne more nič, da ima krče, da ne more spati, da ne more sedeti, da ne more in da gre zdaj na urgenco po blokado. Človek je dobil že 10, pa ni boljš, mogoče bo pa 11 prijela, ne. In smo rekli, dejansko zlorabljaš svoje telo do te mere, da nima več druge možnosti, kot da te s krčem ustavi, ne. Krči so pa nekaj, kar tudi najbolj trmast ego ne more, ne. In pa sem mu svojo zgodbo povedal, ko sem še treniral kolesarstvo, da pač sem šel v hrib veliko hitreje, ko bi lahko, ne. In pa sem trmulal, da bom pač prišel gor, telo pač odrežeš, kakor ga lahko. In pa, ko nima več druge izbire, te krči primajo in moraš dol s kolesa, ne. Te prisili, da greš dol. In v tem kontekstu sem mislil na zlorabo, ne, ker če ti čutiš, da nekaj ni v redu, imaš možnost to zlorabo, se tako, ko si rekel, prideš, vidiš, da je vedno več trnja, pa imaš pa možnost se odločiti, ali boš rinil naprej, ali se boš obrnil, pa boš našel drugo pot, ne. Zdaj, če pa ti zaradi senzorno motorne amnezije se navadiš na trnje, pa ga v bistvu začneš dojemati, da je to pač normalen del življenja, boš pač šel naprej, ne. In dokler ne pride do tako močne zlorabe, da pa pride pa kazen, ne. Da se dejansko zaletiš v zid in pa dostikrat se v tisto trnje tako ujamejo ljudje, da tudi ne morejo več nazaj. Pa imamo pa trnulčico, ne, ko so jo reševali fantje, pa so šli čez trnov gozd, da bi prišli do nje, pa so se noter ujeli, niso mogli nazaj in so umrli, ne. Če so že v pravljicah. A ne, in zato se mi zdi tako pomembno v bistvu, da bi mlade punce in dekleta tle naučili slediti temu notranjemu vodstvu, zato ker menstrualni cikel te vrne k sebi in ti to neko notranje vodstvo zažene na en nov način. A ne? In ko sem povezana s sabo, in glej, v našem sistemu, že ko pridemo do prve menstruacije, smo precej nepovezane s telesom in same s sabo, zato ker če ti hočeš 6 ali pa 7 let strga otroka prisiliti, da bo 45 minut v kosu sedel, mi nismo narejeni za 45 minut v kosu sedeti, kaj šele 5 takih ciklov v enem dnevu. A ne, naše telo, ne vem, recimo v knjigi Rojeni za tek, ful lepo razloži preko mišic in sklepov, kako imamo oblikovane, da smo mi v bistvu narejeni za tek. In če pogledaš male otroke, dokler jim ne damo telefona, otroci tekajo. Oni ne grejo mirno od točke A do B, oni tečejo. A ne? Tako da zato, da jaz lahko sedim 45 minut pri miru, moram jaz zapustiti svoje telo. Ker biti skozi tle v stiku s tem, kako je tole neudobno, se mi bo zmešalo. In če hočem še zraven, biti v glavi, zato da slišim, kaj mi učiteljica pravi, moram absolutno zapustiti svoje telo. Ne? In menstrualni cikel, ali takrat, ko se začne, ali pa tudi kasneje, jaz sem se s tem srečala v svojih 30-ih, recimo, a ne? Je taka fina, zelo fizična, zelo prijemljiva stvar in kasneje sem tudi že veliko bolj dovzetna za ta proučevanja in razlikovanja znotraj sebe, a ne? In še po možnosti, če imam še kako prijateljico, s katero skupaj to delamo, pa se potem lahko pomenkujemo o tem, a ne?
je zelo lep način za vsaj malo priti nazaj v telo. Zdaj, če je v telesu zelo veliko travme, bo to zelo težko, kot veva oba dva. Ampak za tiste, ki pa nimajo tako strašno veliko travme, je pa lahko proučevanje in spremljanje in sledenje menstrualnemu ciklu tako lepa pot nazaj v telo, v to telo v bistvu, ki je vir udobja in ugodja. Ker mi si vsi želimo biti izpolnjeni, notranje izpolnjeni. Ne moreš biti, če nisi v telesu. Če si v zuniji, je skozi nekaj narobe, ker svet je prevelik in je skozi nekaj narobe v njem. In ta notranji mehanizem, ki ga imamo, ki nas skuša skozi vračati čez zmer k sebi, nam v bistvu govori preko tega, nekaj ne štima, nekaj ni v redu. In pol mi začnemo zunanje okolje spreminjati in kontrolirati, iz tega nekaj ni v redu v resnici, moramo priti pa nazaj k sebi. Oba dva vema, če cel dan na računalniku preživiš ali pa na telefonu, ali pa če si cel dan v naravi, se boš zvečer čisto drugače počutil od znotraj. Po računalniku in telefonu, še posebej, če je to delo, nima smisla. Nekaj sem brskala, nekaj sem malo četala, bla, bla, bla. Sem prazna. Mi je tako, kot da je dan čez padel in kot da se ni nič zgodilo. Medtem ko če sem bila brez vseh teh orodij v svojem telesu, mogoče tudi z drugimi ljudmi, s takimi, s katerimi se lahko telo sprosti, s takimi, ki so mi dragi, imam zvečer občutek, da je bil dan čisto poln. Tako da za priti nazaj v telo je menstrualni cikel fantastičen. Problem je, da se puncam začne menstruacija, ko so še v šoli. In je ne samo, da fizično morajo sedeti, tle pa zdaj od 8 do 2 ali kakorkoli že zdaj imajo, pol pa še popoldan, da se učijo. Ampak tudi stresa je toliko in toliko fokusa navzven, kaj se moram naučiti, kaj pišemo, kaj bom vprašana, sem pospravila cote mati teži, vse je od zunaj, da je dejansko dosti težko se ustaviti in pogledati, kako je pa od znotraj, ker ni dobro, če že dolgo nisem bila tle not. In potem skušam še bolj pobegniti od svojega telesa. Zdaj, kasneje za nositev in vzgoja otrok bi pa naj bila spet iz telesa. In enkrat mi je ena tako dobro rekla, mlada mamica je bila, je rekla, Vesna, celo življenje me je sistem treniral, da nisem v telesu. Je rekla, zdaj imam pa otroka, mi pa govorijo, ti veš, znotraj sebe veš, kaj ta otrok rabi. Je rekla, jaz ne vem, kaj jaz rabim, kaj šele, da bi vedela, kaj ta otrok rabi. Kruta izjava, ampak resnična za zelo veliko žensk. Ja, mislim, da večino. Vse tisto prej govorila, da ženska čez kožo začuti otroka. To je v bistvu to. In zdaj glih senzorno motorno amnezijo imamo najmočnejšo glih na površini telesa. In bolj, ko se ženska loči od sebe, teže čuti otroka, in pa ugiba, kaj je z njim, kaj hoče, kaj noče. Bolj pa knjige beremo, Ja, kar je še zmeraj dobro, če sam na tem ostanemo, pa ni glih, Veš, kaj vsak otrok je fejst drugačen, tako kot je vsak odrasel fejst drugačen, in s tabo moram ravnati čisto drugače, kot pa mogoče z eno mojo prijateljico. In enako je pri otrokih. In zdaj, če napišemo knjigo, kako ravnati z drugim človekom, lahko da je tista knjiga precej zadela mojega otroka, lahko da pa čist mimo za njega. Jaz, če pogledam, ko sem jaz bila otrok, nobena knjiga ne razloži, ali pa takrat ni razložila, kako ravnati z visoko zatravmiranim otrokom. In je bila mama v hudi stiski in potem je začaran krog. Mama ni v stiku s sabo, torej ne ve, kaj jaz hočem, daje mi nekaj, kar pač takrat velja, da daš otroku, pa da bo utihnil. To ne deluje, jaz sem zafrustrirana, ker me mama ne čuti in ker moje potrebe niso zadovoljene. Smo v začaranem krogu, ko namesto, da bi mama mene regulirala, me v bistvu v še večjo stisko spravila. In bolj pridemo do te šizoidne strukture ali pa karakterne obrambe in rečemo, ko otrok nima druge, kot da se disocira. Pravi, da na nek način, da se odreže od telesa in občutkov v telesu. Problem pri tako malem otroku je, da so občutki v telesu vse, kar ima. Nima razvite logike, nima nobenih konceptov, kako življenje poteka. In ko se jaz odrežem od svojih občutkov, se odrežem od vsega in padem v šizoidna groza, se to imenuje.
A ne, pri meni recimo, ko sem jaz prišla v terapijo, v stik s tem, kako je to za mene izgledalo in večina teh, ko imajo šizoidno grozo, vse mi bo isto razložila, je, da je kot da bi me zdajle vrgli sred vesolja, nimam se za kaj primiti, strah me, nobenega niki bi mi pomagal in je tak, kole kaos je. A ne? In to je potem prvi obrambni mehanizem za kasneje, vsakič, ko je težko, se jaz disociram. A ne? In jaz pri sebi vidim, da je en del mene bil disociran skozi. In nisem vedela, da je, ker se je to tako zgodilo. Štekaš, in smo tle v bistvu v eni šahmat poziciji, ko niti ne vemo, da se nam nekaj dogaja in ne znaš priti nazaj in tudi, ko v terapiji prideš nazaj, je v telesu tako tuje in neprijetno, da je treba zdaj zdržati s tem. In to, če pa nimaš dobrega terapeuta, ki mu res 100% zaupaš, je pa težko zdržati s tem. In če zdržiš, boš prišel na drugi strani ven noro drug in močnejši človek in enako je za prvo menstruacijo. Prva menstruacija je nekaj, s čemer moram zdržati. Ja, tako smo rekla, večina tega, kar se dogaja, je neprijetnega in tujega in novega. Iniciacija, ne? Iniciacija. Pač tudi, če hočeš iti naprej, na višje, ne, da si boljši, je treba iti gor. Če greš gor, je pa težje in je neprijetno, bolj ali manj. Zdaj pa ene stvari lahko malo raztegneš, da je manj strm vzpon, ne. Potem imaš pa v življenju vsake toliko časa take prelomnice, rečejo temu, ne, ki pa ne moreš iti počasi ali pa naokrog, ampak je treba pač skočiti ali pa splezati čez nek previs. Tam je pa neprijetno, ne. Ja. Zdaj, če ima moj sistem, če moj sistem že ve, da ko je neprijetno, se disocira, se bo disociral, a ne, in ni iniciacije. No, pri iniciaciji se je običajno treba akutno distancirati, sprav začasno, dokler pač tisto ne mine, ne. Zdaj, ta niti ni tak problematičen, oziroma je nujno potrebno. Problem so kronične, ne, ker se pač iz akutne spremeni v kronično in potem si skozi ločen, ne, in pol pride pa do tega, da začneš dojemati realnost relativno. Včasih jo popačiš v pozitivno, da je lepš, ko je v resnici, včasih je pol, ker zakon o ravnovesju zahteva, da morajo se vedno stvari izenačiti prej ali slej, ne. In pol, ko na enem področju recimo jo gledaš preveč skozi rožnata očala na življenje, ne, moraš pa bolj na drugih področjih gledaš pa skozi siva ali pa temno siva ali pa črna očala, ne. In pa tisto nočeš videti, pa se tam še bolj ločiš in pa gledaš samo še čez rožnata očala, pa pride pa do šizoidnosti, ne, in življenje te pa na koncu pol udari, tako kot sem prej že razlagal, s kaznijo, ne, ki je pa ne moreš več pobegniti oziroma je tako močna, da se moraš soočiti z posledicami tega, kar se je dogajalo v preteklosti, ne. Zdaj, če se to ponavlja skozi več generacij, ne, so pa travme, ki jih lahko, to, ko si prej pri sebi opisovala, in ta ločenost od sebe je tako močna, predvsem zaradi tega, ker v mojih izkušnjah si nezadovoljen ali pa v stiski zaradi tega, ker starši niso v svojem življenju, katerega potem ti pol nadaljuješ v svojem življenju, mogli travme urediti, jih zaključiti, ne, ampak so jih vede ali pa ne vede predali naprej, ne, pol si v bistvu razočaran ali pa prizadet strani telesa, ker imaš v telesu starše noter in potem se lahko sam poskušaš ločiti od njih, si v glavi narediš neko drugo verzijo, kaj delaš, oziroma dostikrat tudi rečem, recimo, ko delajo AEK vaje ljudje, da namen vaje, da bolj veš, kaj delaš, bolj lahko določiš, kaj so ti naredili ali pa kaj so ti delali v preteklosti ali pa kaj so drugi sebi delali, recimo tvoji starši, in to, kar so njim delali, pa so sami sebi delali, se zapiše v njihov avtonomen živčen sistem, ki ga potem ti dobiš v uporabo. Če živiš v drugačnem okolju, v drugačnem kontekstu, imaš pa avtonomen živčen sistem podoben, ne, in pol pride do te
zmeden. Ne. In če recimo, Ja. tako si prej razlagala o tisti punci, ki je pol sestra rekla, ne, da jo je hudič kaznoval, ne. Ona je sovražila svoje telo, ne. Pol, ko sovražiš svoje telo, že pol najprej akutno, pa kronično, ne, je pol skoraj nemogoče, da ne boš vsaj podzavestno sovražil lastnega otroka, ki je iz tvojega telesa nastal, ne. In v njem čutiš, da je del tebe, ne, in pa imaš na podzavestni ravni ali pa na drugi stopni odpor do tega otroka, čeprav lahko ga zavestno pa obožuješ, ne. Ali pa ponovadi še to najhujše, tako ko delam z ljudmi, da imajo ta kontrasten odnos v sebi od staršev, ne. En del starša jih obožuje, ne, poveličuje, povzdiguje, na podzavestni ravni pa otrok čuti najprej zavestno, pa se vedno bolj navadi na to, ker nima druge izbire, da pa ta ista oseba, ki te objema, boža, hvali, govori, kako te ima rada, te v bistvu pa sovraži, ne. Čeprav niti ne moreš vedeti točno zakaj. In to je velik problem, jaz vidim v bistvu pri tem, da mi odrasli drug drugega doživljamo glede na to, kako se obnašamo. Če se ti prijazno obnašaš do mene, te bom doživela kot prijaznega. Otrok pa čuti, kaj je od znotraj, ne kaj je od zunaj. Ja. A ne? In ne moremo skriti celo stvari, ki smo jih pred sabo skrili, ne moremo skriti pred tem, da bi jih otrok občutil. A ne? Vse ženske se ne zavedajo vsega tega, kar si ti zdajle povedal, in moški isto ne, a ne? Večinoma. In zato, ker se ne zavedamo, ne moremo nič v zvezi s tem narediti. In ker nič v zvezi s tem ne naredimo, gre naprej. A ne? In jaz vidim, Aleš, jaz ko pišem o otroških travmah, mene mame napadajo. Mene mame napadajo zato, ker jim je tako težko biti s tem, da so one zdaj neki, v angleščini imajo tako lepo besedo source in the matter, se pravi, ne vem, kako bi to v slovenščino prenesla, ampak nek delni vzrok za nekaj, kar se otroku dogaja, a ne. Ampak zaradi tega, točno zaradi tega, ker nočemo pogledati tega, kaj je znotraj nas, zaradi tega mi ne moremo razrešiti kasneje, ne. In stokrat vmes sem že rekla, ne bom več pisala o tem, zaradi tega, ker se mi ne ljubi pol s temi ženskami ukvarjati, ko me na ZS-jih, včasih tudi javno, večinoma na ZS-jih napadajo, ne. Ampak po drugi strani se mi zdi pa to taka baza, da to, kam bo šlo človeštvo od tle naprej. Ker smo na eni prelomnici, ali bomo čist zahodili, ali bomo pa se ven potegnili, pa bomo izredno napredovali v tem svojem, v tej svoji človeškosti, rečemo tako, a ne. Tako da se mi zdi izredno pomembno vse to, kar si govoril. Je pa res, ne, ko si rekel, da disociacija je problematična, če je kronična. Ja, in menstrualni cikel teče skozi, ko se enkrat zažene, ti si skozi v tem, tako da disociacija je kronična. Če nisi že dotle prišla s kronično, bo tle postala kronična, ne. In meni je ful zanimivo, veš, kam je najbolj zanimivo, ko eno obdobje sem zelo veliko govorila o menstrualnem počitku in kako strašno pomemben je za žensko, a ne, in bi rada mogoče kasneje še malo več o tem povedala. In veliko žensk noče niti probati menstrualno počivati. In če se zares usedem z njimi in skušam ugotoviti, zakaj ne, ne. Eno je, da mislimo, da se bo svet ustavil, če se jaz ustavim, tako smo pač naučene, ampak še globlje od tega je pa, kaj če se ustavim in ugotovim, da sploh ne živim življenja, ki bi ga naj živela. Kaj če nisem na svoji poti. A ne, in ta strah bi bil odveč, če jaz od začetka zavestno menstruiram in v bistvu grem med vsako menstruacijo, med vsako krvavitvijo se ženski odpre, jaz bom rekla kompas ali pa pot do te izvorne esence, kdo je prišel sem to življenje živeti, predno torej me je življenje čist spremenilo. In tle lahko začutim, čemu je namenjeno moje življenje, kdo jaz sem v resnici, ne tele maske, ki sem si jih pol postavila, ne. In v bistvu vsak mesec dobim malo usmeritve. In če sledim tej usmeritvi, ja, potem se na koncu ne bom spraševala, kaj pa, če nisem na svoji poti. In če se sprašuješ, najbrž nisi. Okay. In zdaj je lažje ne pogledati, sem ali nisem, zato ker pa ne rabim nič narediti, lahko še dalje isto nefunkcionalno, za mene nefunkcionalno živim, a ne, za sistem mogoče super funkcionalno.
kot pa da se ustavim pa rečem, ok, pred sabo imam še 40-50 let življenja, ne vem koliko. Kaj če vsak mesec malo po malo, če si dam to za projekt naslednjih 5 let, ker velikrat to niso velike stvari, ki jih moram spremeniti. Velikrat so to male stvari, ki so za spremeniti pa za pozdraviti. In če mogoče le izkoristim to priložnost, da povem, kaj vse drugega še je menstrualni cikel, kot pa sam malo krvi, pa malo krču, pa malo slabe volje. Se pravi, malo sem že omenila to obdobje krvavitve. To obdobje primerjamo z zimo zunaj v naravi, ker Zemlja gre enako skozi 4-letne čase, kot gre ženska znotraj enega meseca, tako gre Zemlja znotraj enega leta. In ta zima je namenjena temu, da gre moj fokus v mene, da grem tle not in da začutim, kdo jaz sem v resnici. In v vseh teh letih, ko sem jaz delala z maternico, Aleš, ena stvar, ki znova in znova prihaja na plan je, da ko gremo v maternico, se spomnim, kdo je ona izvorna Vesna. In tle v času menstruiranja je fokus celega telesa na maternici, tle se dogaja. In to je res, veliko žensk mi reče, da je to tako, kot da bi imele dejt z dušo, se pravi srečanje, sestanek z dušo, kjer dobijo v bistvu usmeritve za naprej. In zdaj pazi, če jaz nimam smeri, če jaz vem, da moram v Maribor priti, ampak nimam, v katero smer je Maribor, bom zelo malo verjetno zadela ta Maribor. Nekam bom šla, vedela bom, da moram toliko pa toliko kilometrov hoditi, ampak zelo malo verjetno bom jaz v Maribor tudi prišla. Če pa jaz začutim smer, jaz ne rabim točno vedeti, jaz rabim samo smer vedeti, da začnem hoditi v to smer. Tako da zima, če gledamo energetsko menstrualni cikel, je zima čas, ko mi moramo energijo zbirati. Narava energijo zbira. Narava po zimi džabe nam da. Ni jabolk, ni na vrtu ničesar. Vse to, kar narava daje, tle reče ne, v večini zemlje se pokrije z belo prevleko, s kovtrom, jaz rečem, in je ne zanima, zato ker je njeno delo od znotri, ona znotri zemlje pripravlja kompost, zato da bo lahko nekaj vzklilo spomladi. In če bi se ženska, in to ni treba, da se odklopimo za cel teden od sveta. Dovolj je, da samo obrnemo ta fokus na mene. Kaj je tle znotri mene, kar se mi kaže, spet mora biti saj malo v stiku s telesom, da to sploh lahko naredim. Zelo fajn je, če si lahko počitek privoščim, sploh tiste ženske, ki imamo energijsko bolj nizkoenergijska telesa, se pravi, da ne pokamo od energije, skozi enako poka od energije, mogoče ne bo rabila tle počivati, tiste, ki pa ne, je pa tle počitek skoraj nujen, pa to ne pomeni, da moram 24 ur ležati, to lahko pomeni po službi, ne grem na hobije, črtam tisti dan, mogoče prosim, da kdo drug večerjo skuha, mogoče ne pospravljam, take stvari, ki jih lahko z lahkoto preložim na naslednji dan. Tako da to je to obdobje, ko gre fokus v globino in ko lahko dobim usmeritev. To je glavno, kar si moramo zapomniti v času menstruiranja in ko moram nabirati energijo. Zakaj? Ker 2 naslednji obdobji, ko pridete, ali pa 3 celo, so strašno potratne, kar se energije tiče. Pomlad, se pravi, pomlad je, ko neham krvaveti in se moj fokus obrne navzven. Ja, naenkrat se bom začela hotela lepšo obleči, prej mi je bilo vseeno, če smo oni raztegnjeni trenirki doma, nisem se rabila namazati. Tako, če bi se res poslušale ženske, ko menstruiramo, bi ležale na kavču v raztegnjeni pidžami, mogoče kar cel dan. Pol pa naenkrat me začne spet zanimati, kaj je tle odzunaj, želim se začeti počasi vključevati v svet. In stališča tega, da sem prej dobila eno smer, v katero naj grem v svojem življenju, se cel fokus zdaj premakne na moje mentalno telo in v glavo. In tle lahko res dobro razmislim, kaj naj zdaj s temi ugotovitvami in s temi smermi, ki sem jih dobila, s temi usmeritvami naredim v življenju, v svojem lifeu. Tako da tle smo zelo dobre v planiranju. Ne samo tega, kaj se bo zgodilo s temi mojimi usmeritvami, ampak na splošno. To je čas za planiranje, to je čas, ko smo res tlenot. Vse, kar je treba tlenot rešiti, pa kar se lahko tlenot reši, to je ta čas.
To je tudi čas, ki je malo fokusa na telesu v resnici, tako da vse stvari, ki bolijo, tule je čas za jih zrihtati, zobozdravnik in take stvari, ker tle bom najmanj zares bolelo. Ja. Tako da to je pomlad. Pomlad je v bistvu to obdobje od konca menstruiranja do ovulacije. A ne? To je obdobje, ko pospešeno se gradi sluznica v maternici in ko se jajčeca pospešeno rastejo in razvijajo. Ja. Tle nas hormoni podpirajo pri tem, da smo v glavi in nas podpirajo pri tem, da pridemo spet v življenje, telo oživi. Če je prej bilo čisto ok s tem, da leži na kavču, si zdaj želi spet začeti nekaj početi. Ni pa še neke ful hude sreče ponavadi. Ja? In tudi z mentalnim telesom ne povezujemo glih sreče. Ovulacija je, ko se jajčice izstreli, tle hormoni zelo hitro padejo in ene ženske imajo tle največje težave. So utrujene, nerazpoložene, 1 do 3 dni so nikakve, mi rečejo. Okay. Če ste ena od teh žensk, rabite počitek tudi tu. Niste lene, preprosto telo ne zmore. S temi hormoni, ki jih ima na voljo, ne zmore in nima dovolj energije in si jo mora tle spet nabrati. Ja? To, tako kot pravim, 1 do 3 dni. Nisem še slišala, da bi kjera rabila več. Potem se jajčice izstreli in pride poletje. Ja? Poleti žensko vnese v emocionalno telo, ampak emocionalno v smislu povezana sem s tabo. Povezana sem s svojim življenjem, vse je v redu, progesteron se je dvignil, tako da tle sem dosti srečna tudi. A ne, vsi tisti problemi, ki sem jih videla v času PMS-ja pa menstruacije, so zdaj tako, ne, pust, v redu je. Ja. In tle je čas za akcijo. Tle nam hormoni pomagajo, torej, da smo dobri, da smo optimistične in pogumne in da imamo energijo. Ja, vemo, poleti vse cveti v naravi, to je noro, toplo je, energije je dovolj, a ne? In enako je pri ženski. In če ta čas zamudimo, za tiste stvari, za kire moramo biti pogumne, bo spet trajalo 1 mesec, da pridemo do sem, a ne? Tako da, če se tega zavedam, bom tle pač porihtala stvari. Za večino žensk je tle to obdobje, ko tudi listke ven potegnejo vse, kar so si pisale pred 2 ali pa 3 tedne in vse zrihtajo. Za ene je ta čas pomladi. Tle smo različne, a ne? Potem pride jesen. Jesen je v bistvu, ko začnejo hormoni počasi upadati. Na začetku počasi, pol pa dosti hitro. Tako da je jesen na 2 dela razdeljena. Prvi del je dosti podoben kot pomladi, s tem, da se kreativnost poveča, tako kot v naravi. Če pogledamo listje v naravi, koliko je to ene lepote in kreativnosti, a ne? In enako se zgodi ženski. Kreativno telo se zbudi in tle je za out of the box razmišljanje čas, tle je čas za ustvarjati, tle je čas za praznovati. Slovenci ne znamo praznovati, ali pa Slovenke. Pa tle ne mislim odprimo šampanc pa se ga napijemo, a ne? Tle mislim praznovati v smislu, wow, kaj vse sem naredila v tem ciklu. Ali pa do zdaj v življenju, kakorkoli, a ne, in je to, da se takole potrepljam, ženske smo slabe v temle, a ne, moški imate to, lahko bi se mi od vas učile tega trepljanja. Večinoma, tako če pogledamo, saj vem, da ne vsi, a ne. Ampak tako ženske se res bičamo, redko se pa pohvalimo, tule je čas, da si rečemo, majke mi, tole sem dobro zrihtala. Ja, to je tudi čas za druženja, a ne, trgatve so takrat v naravi, čas za biti malo vesela, ja, in uživati v tej polnosti življenja. In vse to od ovulacije naprej, kar sem zdaj govorila, in poletje, in prvi del jeseni, zato rabim energijo. Ne, se mi jo druženje tudi da in povezovanje, ampak jo pa tudi rabim. Ja, se iz trgatve priješ domov zadovoljna, ampak zmatran. A ne? Potem se pa zgodi to, da hormoni padejo pod en nivo in je tako kot novembra. Ko se naenkrat pooblači, padati začne in izgleda, da bo vse zgnilo odzunaj v naravi. Tako je tudi PMS. In PMS je mogoče najbolj nerazumljen del menstrualnega cikla, ker mi gremo potem v to, da sem grozna. Ja, okolica se strinja, da sem grozna in jaz se strinjam, da sem grozna. V resnici pa jaz vidim to obdobje z izjemnim potencialom za zdravljenje travme. Ker to je obdobje, ko pa travma pride na površino. Tle za kratko obdobje,
v predmenopavzi, o kateri smo zadnjič govorila, pa pravijo, da je 2 leti PMS-ja, a ne? In če tle se v bistvu ustavim in pogledam, kaj je zares problem, v redu, jezna sem recimo, veliko žensk je jeznih ali pa zafrustriranih. Kaj je pod to frustracijo, kaj je tisto, kar potrebujem, je tle ključno vprašanje za žensko. Ja. In potem, ko ugotovim, recimo za mene je to odvedno bila nežnost, jaz kadarkoli sem imela PMS, pa nisem jih imela prav pogosto, ampak ko sem šla pogledat, kaj rabim, je to nežnost. Zdaj se je v terapijah izkazalo, da je bilo to točno to, kar mi je manjkalo v tej šizoidnem obdobju, se pravi do 1 leta, a ne? Tega ni bilo. In moj sistem še kar kliče po tem. A ne? In sem videla, da ko sem ugotovila, da je nežnost, če sem sama do sebe bila nežna in vsem okrog povedala, PMS imam, rabim, da si nežen do mene, in ljudje večinoma, če jim res iz svoje ranljivosti poveš, bojo sodelovali. Potem se je malo po malo v bistvu to zdravilo do tega, da sem mogoče zdaj proti koncu imela enkrat na leto PMS, pa še to dan, včasih 2, a ne. In imam veliko žensk tle, ki so imele hude PMS-je, so sicer na večjih nivojih ponavadi mogle delati, ampak to je bilo ključno, kaj je za pozdraviti, ker je tle alarmni sistem mi sporočil, da nekaj ni pozdravljeno. In to je to, kar sem prej rekla, jaz to imenujem milost življenja, a ne, ali pa milost menstrualnega cikla v tem primeru, da v bistvu mi skozi sporoča, tole še moramo pozdraviti. Iz te skrbi zame, ne iz kazni v tem primeru. Ja. A ne? In če bi tle malo po malo, moraš vedeti, da ženske menstruiramo 400 do 500 krat, če bi malo po malo šla v zdravljenje, pa raziskovanje tega, kaj rabim, zato da bom dober v tem obdobju, kjer se mi rane najbolj pokažejo, potem jaz verjamem, da v 40 letih menstruiranja bi bile na koncu res fejst drugačne ženske. In potem smo že spet pri menstruaciji. A ne, to je ta cikličnost, takole, zelo strnjeni obliki. In to so darovi te cikličnosti. Enkrat sem v mentalnem telesu, enkrat sem v emocionalnem telesu, enkrat sem v dušnem telesu, a ne v stiku s temi globinami svojimi, enkrat sem v akciji in imam tudi energijo za to akcijo in potem strašna kreativnost iz mene udari, ki je mišljena za to, da v bistvu skupnost lahko peljemo po eni poti, ki je pa za skupnost najboljša, a ne? Tako da, evo, to je ta povzetek menstrualnega cikla in če ga jemljemo na ta način, je menstruiranje fejst druga izkušnja, kot pa če je samo malo neprijetnosti. Ja, zdaj, pri moji praksi vidim glavni razlog za to odtujenost ali pa, ko si prej razlagala, da ni stika, ne, z notranjostjo ta, da ravno v tistem delu ženskega telesa, kjer se odvija menstruacija, ne, največ travm potlačenih noter, ne. Ja. In ko, če bi se hotela ženska sprostiti, iti v menstrualni počitek, ne, potem v bistvu zmanjša možnost distrakcij na minimum, na tak ali pa drugačen način. Če bi še zraven bila pozorna na to, kaj se dogaja v njej, ne, v bistvu že pridemo skoraj na tak, kot recimo lahko nekdo čuti, ko dela AEK vajo, ne, da poveča vpliv telesa na zavest, ne, zmanjšuje senzorno amnezijo in pa vedno težje ne čutiš, kaj je vse neurejenega, ne. Ja, in to je problem. Čutiti je problem v današnjem času, kjer se pričakuje, da bom robotek, ki bo sledil kapitalizmu in naredil čim več denarja in bil čim bolj na voljo 24 ur na dan po možnosti, a ne? Ja, čeprav jaz gledam to malo z druga konca, da ljudje, tako ženske kot moški, pa to uporabljajo, oziroma bi pa rekel, lahko že celo izrabljajo ali pa zlorabljajo za izgovor, da se ne čutijo, ne. Ker če greš ti pač delat, če moreš nekaj narediti, čeprav ni nujno, da to resnično moreš, ne, potem na ta način dosežeš, da ti ni treba čutiti stvari, ki jih imaš v sebi.
In s Ja. tem v bistvu se rešiš celega kupa težav v odnosu s samim sabo ali z drugimi, ne. Še posebej zaradi tega, ker bolj ko čutiš sebe znotraj, bolj znaš povezati, kaj v okolju je v preteklosti ali pa v sedanjosti vplivalo ali pa vpliva na tebe, da si tako, pa se moraš pa ukvarjati z okolico, ne. Ta pa ni nujno pripravljena ali pa navdušena nad tem, da bo Ja. odpiral določene teme, zakaj se je dogajalo to pa to, zakaj je prišlo do takih odločitev, ki imajo zdaj take posledice, ne. Ja. Če greva na ta del, v bistvu, kakšna je vloga ali pa vpliv okolja na menstruacijo, sploh na začetku, ko se recimo začne pri deklici, sama prej si že omenjala, da večinoma dobijo neka osnovna navodila, kar se tiče fizičnega dela, kaj pa ostalo? Kako tukaj, kakšna je vloga mame, očeta, starejše sestre, drugih žensk in tudi moških v življenju punce? Kaj bi recimo povedala mamam punc, ki so dobile menstruacijo ali pa so pred tem, da jo dobijo, da naj kaj naj razlagajo, kaj jim naj povejo, kaj jim naj predajo, da bojo zmanjšale ta travmatičen vpliv menstruacije na vsak dan ali pa vsak mesec življenja. Ja, tle ima okolica izredno velik vpliv na to, a ne. In prej sem že rekla, tudi če punca ne bo dobila nobene menstruacije, bo šla v sram. To se je izkazalo znova in znova, ko sem delala z mladimi puncami. Jaz mislim, da zaradi te zgodovine in tudi še zdaj je ogromno dežel po svetu, kjer menstruacija še je problem, a ne. Tak, zares problem, ni vložkov in te stvari. Tako da, če ne bo dobila nobene informacije, bo šla v strah in sram. Če bo dobila informacijo, je ful fino, da jo dobi, če ji hočemo neko zdravo informacijo dati, da jo dobi veliko predno, ji dobi pol v šoli. Ker v šoli punce se bojo pogovarjale, ko bo prva imela menstruacijo ali pa sestra celo od ene, ki ima starejšo sestro, se bojo začele o tem pogovarjati, a ne. In ponavadi ne na zdrav način. Jaz se spomnim, ko sem bila po moje 5. razred, pa jo je ena v 3. dobila med poukom, je zakrvavela. To so bili dnevi groznih pogovorov za nas punce, kaj zdaj to pomeni, a ne. Tako da, ena stvar, ki bi jo tle res položila mamam in očetom na srce, je, da se zavejo, da hči vas opazuje dosti zavestno od 1. leta naprej. Ja. In od 2. do 12. je 10 let. In to je čas, v katerem lahko zastavite zelo zdravo ali pa zelo nezdravo njen odnos do menstruacije. Že predno se je tiče sploh. Ja? Ker če jaz vem kot mali otrok, da je menstruacija nekaj, kar boli, pa mami je tečna, pa ati je tečen zato, ker je mami tečna, potem se v mojem sistemu ustvari prepričanje, menstruacija je problem. In če 10 let živim v tem, menstruacija je problem, bo me težko nekdo pol prepričal sam z enimi lepimi besedami, da temu ni tako. Sploh, če bo še mene zraven bolela. In velikokrat je to tako, če gledam mamo, ko jo boli, bo mene bolelo. Ker tak pač je, moj sistem vzame, tak pač je, ne. Tako da, ena stvar je, da če ženska zavestno menstruira in se z otrokom normalno pogovarja o zavestnem menstruiranju, potem bo otrok prišel že v tisto obdobje in na 10 let zdrave podlage mu bo tudi okolje težko povedalo ene stvari, ki ga bojo ful iztirile, ki jo bojo ful iztirile, a ne. Tako da to je prva stvar. Druga stvar je, da velikokrat mame s temi pogovori čakajo do takrat, da punca dobi prvo menstruacijo. A ne? In tako, kot smo rekla, prva menstruacija sovpada s puberteto, običajno so punce takrat že v puberteti, kar pomeni, starši res v puberteti niso nekdo, ki ima karkoli za reči, za mene pomembnega. Okay. Tako da, če jim tle začnemo govoriti, pa če jim nismo nekega vzora prej zastavili, bo tako,
ne bom naredila tako sam zato, ko si ti rekla. Okay? Tako da te pogovore je fajn imeti, ko so punce stare 8, 9, 10, ko jih začne zanimati. A ne, jaz sem v Rdeči zari, ki je sicer knjiga za odrasle ženske napisana, pisala ta moj primer. Jaz sem bila zadolžena kot mentorica za mojo nečakinjo, da ji razložim menstrualni cikel. In jaz sem to kar dosti zgodaj začela in sem začela tako v resnici, da sem tu pa tam omenila menstruacijo. Ja? Ne vem, en pogovor med nama, nekaj smo šivale, pa trgovino smo se igrale, tija je bila stara kakih 8 let. In en pogovor je bil, zlaki je pri stari mami zadnje čase. Ja, tija me je to vprašala. Sem rekla, sem bila, smo se pogovarjale o tem, kako je bilo včasih, ko so menstruirale, pa kako so si vložke delale, pa to ne. Tija ni zgrabila za pogovor. Ja. In tako sem enih par različnih pogovorov skušala napeljati, ampak v smislu, da bi njo zanimalo, ker če otroka ne zanima, brez veze, da mu karkoli govorim. A ne, in šele, ko je prvič pokazala interes, smo midve pol imele pogovor o menstruaciji in menstrualnem ciklu na nivoju, na kjer mu je takrat pač bila. A ne? Tako da ful je fajn, če ženske vejo, da jim je to težka tema za se pogovarjati, da se bojo počutile neugodno, ko se bojo z otrokom o tem pogovarjale, je ful smiselno, da prosimo nekoga, ki nekaj ve povedati o tem, pa ki ima ta intimen odnos z otrokom, intimen v smislu, da si zaupata, da mu otrok zaupa. A ne, se je mogoče boljše zmeniti z nekom, kot pa da je to še en štorast pogovor, ki ga ima mama s svojo hčerko. A veš, tako čakam, da bo mimo, a se lahko tole hitro zmenila. A ne, ker sam dodam k temu neugodju. Očetje, jaz bi rekla, v prvi vrsti ful sem vesela, da je toliko mladih moških pripravljeno se dejansko izobraziti v tem, kaj je menstrualni cikel in kaj nam ženskam delajo ti hormoni. In da je to tako podobno, kot ko so vas napadli hormoni v puberteti, ko si nisi mogel pomagati, da ne bi punc gledal, ali pa da ti ne bi bili starši budale. To ni bilo nekaj, kar si se trudil, to je prišlo samo od sebe. Ne? In tako nas ugrabljajo vsak mesec na nek način ti hormoni. In takrat, ko se dogaja, pač je tako, ko je. Ne? In če takrat, ko je nam težko, če dobimo od moških podporo, kar pomeni moški mora približno vedeti, kaj se nam dogaja, a ne? Mu res 100-krat povrnemo takrat, ko smo dobri. A ne? Se pravi, punčka gleda tudi očeta, kako se obnaša do mame, ko ima menstruacijo. Ali pa znotraj celega cikla, a jo podpre takrat, ko je polna energije in a ji pomaga takrat, ko rabi termofor, pa da on večerjo skuha pa otroke spat spravi. A ne? In v skladu s tem si bo pol tudi svojega moškega iskala. Ali bo nekdo, ko jo bo podpiral, ali bo nekdo, ko bo sam tako, mater, si spet tečna. Ja? Tako da tle imajo očetje zelo velik vpliv lahko preko tega, kako se do svoje žene obnašajo in ali je njihova ženska prva od žensk v njihovem življenju, ne glede na to, v kateri fazi cikla je. A ne, ko v eni smo tudi bolj povezane z moškim, v eni smo vam bolj seksi, tako različne so te faze. Ko v raztegnjeni pižami na posli ležim, mogoče nisem tak seksi, ko sem cela ovulativna in moje celo telo je pripravljeno na razplot. A ne. Že čist kemija med nami je drugačna. A ne. In zdaj, a moški zdrži z vsemi temi ženskami in ohranja to zavest, da je to moja prva ženska in zdajle ji je težko, a ne, bo to na otroka naredilo zelo velik vpliv. Ja. Potem so tle seveda učitelji, mi smo imeli eno strašno fajn učiteljico za obrambo in zaščito, ki je v sklopu tega predmeta govorila o spolnosti in o menstruiranju. Ja, in takole zelo odkrito. In prvih 10 minut so se fantje še zafrkavali, ker pač to so teme za ne. Ampak ker je ona tako stala v tej svoji, zdaj vam bom povedala resnico in lahko me vprašate karkoli in se ni hihitala z nami, smo po 10 minutah vsi čist resna vprašanja začeli postavljati, ker smo jih vsi imeli. A ne, ker otrok, ko se vprašanja pojavljajo, ali bo iskal med prijatelji, v tistem obdobju so prijatelji glavni, ne več starši, odgovore, ali pa v medijih.
In tako, kot sem že prej rekla, glede reklam, je tudi glede vsega ostalega zelo malo pametnih informacij bo punca dobila v medijih. Mogoče se dalje več, ker je zdaj že res tako široko, ampak tisti, ki so popularni, ne govorijo na tak način, ko jaz zdaj govorim. Tako da je tudi dosti tega, ja, pač kontracepcijske tablete, pa ne rabiš imeti menstruacije, zakaj bi jo sploh imela? Boš jo imela, ko boš mogla roditi, a ne? Veliko je tega zato, ker se gleda sam ta fizični aspekt, ko ja, bolj enostavno je, če je nimam, bodimo iskreni, iz fizičnega stališča gledano, a ne? Pustimo, da one tablete ugrabijo moj notranji občutek za sebe, a ne? Še celo tablete proti bolečinam, jaz sem imela enih par primerov, ko so ženske opazovale in tudi v raziskavi smo to spremljali, da so si želele biti same in v miru, pa vzele tablet proti bolečinam, jim je bilo pa okej, da grejo v svet in da so aktivne in da se družijo. A ne? Tako da vzame ti ta del fizične bolečine, sam ti pa zbriše tudi vse ostalo, kar imaš od znotri, pa je zato tudi, da te vodi. Tako da, evo, se pravi, starši, če imate intimen odnos, če vas otroci poslušajo, naredite to sami. Starši med sabo si porihtite najprej, da ste dober. Dosti zgodaj začnite in najdite enega mentorja, če vam je ta pogovor neugoden. Otrok to čuti. Ne? In če niste same dobro zastavile menstruiranja, če ste vi sam jamrale, potem mogoče niste prava oseba za punci govoriti, kako naj pa zdaj ona v polni moči menstruira, ne? Ja, se strinjam. Kako bi pa povezala ali pa opisala, določila, razložila povezanost med odnosom do menstruacije in potem plodnostjo, zanositvijo, nosečnostjo? Jaz vidim ta menstrualni cikel, če sem povezana z njim, iz tega lahko vznikne zelo veliko zaupanje do telesa, da moje telo ve, kaj dela in da to, kar dela, ima smisel. In vidim v bistvu, da je to strašno pomembno ženskam, ko so noseče in še bolj pri porodu. A ne? Ker v nosečnost je spet neugodna na nek način. Ja, cel kup stvari je, ja, mi vidimo, da trebuh raste, pa da prsi rasmo, organi se vsi stisnejo tle not in težko delujejo. Psiha gre čist na druge obrate, možgani se preoblikujejo fizično, ko so jih slikali, so ugotovili, da eni deli zrastejo, eni se zmanjšajo. Tako da to je spet eno tako obdobje, tako kot prva menstruacija, ko se čist novi sistemi zaženejo in telo začne čist na drug način funkcionirati. A ne? In če sem do zdaj našla smisel v delovanju telesa, bom se lažje prepustila temu, kar telo dela v nosečnosti in sledila temu, zdaj sem jagod lušta, mogoče zato, ker jagode rabim, ker imajo jagode nekaj, kar otrok rabi, ali pa kar moje telo rabi, ker je zmanjkalo. A ne, recimo, če eno čisto tako simpel. Ampak predvsem vidim, da ženske imajo ta občutek ali pa ga nimajo, da moje telo ve, kaj dela in jaz ne rabim kaj dosti tle zraven narediti, ker v bistvu se vse dogaja samo. Na meni je samo, da sledim signalom, ki mi jih telo daje. In to je nosečnost. Porod. Tle je pa od vsega najbolj glavno, da se znam poslušati. Ja, da znam sodelovati s telesom. Zato, ker ženske potem, ko začne boleti, se začnejo boriti proti temu. A ne? In imam en taka lepa zgodba, ko jo ful rada povem, je enkrat mi na delavnici razlagala ena, ko je rojevala, samo so jo pustili v uni porodni sobi, ker ni še po njihovo bilo tako daleč, da bi mogel nekdo zraven biti. In ena Jugovička je prišla pomivati tla v uni porodni sobi in je rekla, jaz se derem, res mi je bilo grozen, kričim pri vsakem popadku. In pride ta snažilka k njej in reče, ne se boriti proti popadku, zajahite ga.
In je rekel, takrat naprej Vesna, je bil to cel žur, ker je, ko je popadek začel prihajati, sem ga jaz zajahala in sva skupaj šla s tem popadkom. In je rekel, vse je bilo še boleče, sam ni bila grozna bolečina, ampak je bila akcija, je bilo, wow, vemo, kaj delamo, a ne. In to je tudi strašno pomembno za to otrokov občutek, da sodelujemo z njim. Ker otrok je tisti, ki rabi te popadke, otrok je tudi tisti, ki jih sproži. In če sem zdaj jaz kot mama polna trpljenja zaradi tega in se borim proti temu, bo otrok vedel, da ni podprt. Grozna moram biti, če se mati z vsem, kar ima, z vsemi silami bori proti meni. A ne? In ful je zanimivo, ko se z ženskami pogovarjam, ena mi je enkrat rekla Vesna, na šoli, priprava na porod, so nam rekli v porodnišnici, da ženska ve, kako roditi. Je rekla, meni je bilo jasno, da jaz ne vem, kako roditi. Je rekla, sem si mislila, mogoče sem edina, ampak ona je potem v tem duhu, jaz ne vem, kako roditi, pa še z dvojčki je bila noseča, preživela te zadnje tedne, veš, kakšna agonija je to, ne vem, kako roditi, pa bom morala. A ne? In po porodu je prišla k meni pa je rekla, Vesna, narobe so mi povedali, ni res, da ženska ve, kako roditi, telo ve, kako roditi. A ne? In se pravi, to zaupanje telesu in vera v to, da telo ve, kaj dela, je ključna pri porodu. Je ključna tudi v poporodnem obdobju, ker mama, če ni zafiksana, pa če ni v sred travme, kar velikrat je, recimo, če so bili kakšne intervencije, in včasih so potrebne, velikrat pa ne bi bile, mama bo instinktivno otroka na svojo kožo dala. Ne na spalno srajco, na kožo. A ne, in tle se že zalaufa ta koža na kožo in moja koža bere tebe. In tle se vsi hormoni, ki se morajo za povezovanje sprožijo za to, da smo pol povezana. Ali šesko na delavnicah vprašam ženske, koliko vas ima občutek, da ste čisti iz drugega paketka semen, kot vaša mama ali pa vaši starši ali pa vaša familija. 8 od 10, vsaj 8 jih bo dvigano roke. Ni bilo te povezave ustvarjene in mi smo generacija, ki so nas odnesli, pa umivali, pa svašta popkovinice rezali in to, a ne. Tako da, a ne, in menstrualni cikel nas lahko tako lepo poveže s tem, da moje telo ve, kaj dela, je smiselno in da če sledim temu, kamor me skuša peljati, res stopim v to polno moč. A ne, eden izmed problemov, če tako rečemo, pri rojevanju, ki ga ženske veliko izpostavljajo, je, da pride do ene točke, če je to zdrav porod, pride do ene točke, ko ženska reče, ne morem več in se more predati neki višji sili ali čemorkoli različno imenujejo to, ampak preda svoje življenje in takrat se rodi njena moč in iz tiste predaje se rodi potem mama in ženska z otrokom. A ne? In to je potem drugačno to poporodno obdobje, ko pa če se ta moč ni rodila. In lažje se bo, če sem jo začutila že pri porodu in pri prvi menstruaciji in vsak mesec menstruiranja, ko pa če nisem tega začutila, ampak je ni nemogoče začutiti tudi sama po sebi. In to je spet en velik prehod v življenju ženske, ki potem nastavi za celo naslednjo obdobje energijo. Ne? Vsak prehod zastavi za celo naslednjo obdobje energijo. In če jaz začnem menstruirati v sramu in strahu, bo to do poroda, ali pa vsaj do prve spolnosti, pa ponavadi se pol še kar nadaljuje, energija, v katero se razvijam. Energija povezana z mojo ženstvenostjo. Ja. A ne, in tle pri porodu spet, a se bom jaz rodila kot mama, ali se ne bom, velika razlika. A bom stopila v svojo polno moč, zato ker imeti otroka te zahteva v polni moči. Toliko enih stvari, ki jih moram reševati, pa ne vem, kako jih rešim, ko imam malega otroka, to je noro. A ne, to, če nimaš tega občutka, da si v polni moči, težko. Izčrpate in v depresijo jih meče in ne vejo, kaj naj same sabo. A nekaj še ena stvar, o kateri se ne pogovarjamo. Tako kot po prvi menstruaciji, ti postaneš drug človek na nek način. Tako po porodu, ženska postane drug človek. Ni porod tako, kot grem na Triglav, pa prijem nazaj, pa sem ista, malo sem zmatrana 2 dni. Ja, ni to porod.
Porod je grem na Triglav in nikoli več ne pridem nazaj. Ostanem tam. In to veliko žensk, ki ne vejo za te matrescenca, se jo imenuje to v bistvu, ki ne vejo za matrescenco, bo tle šel lov depresijo sam zato, ker same sebe več ne najdejo. In ker niso zavestno menstruirale, niso navajene na vse različne ženske, ki živijo znotraj mene. Ker takrat, ko so mentalo, je to druga ženska, ko sem v čustvenem telesu, je druga ženska, ko sem v PMS-ju. In če jaz sem sposobna sprejeti to, da imam znotraj sebe vas, tako rekoč, a ne, ker tudi vsak cikl nisem čist ista v pomladi ali pa čist ista v jeseni, a ne. Če jaz nisem seznanjena s to svojo vasjo, me bo prehod na to čist novo žensko lahko čist sesul. Bi lahko pa možda, koliko recimo vidiš pa to, da recimo prva menstruacija predstavlja začetek razvoja nosilnosti ali pa sposobnosti tega, da nosiš več odgovornosti, večje obremenitve, da se v bistvu začneš pripravljati na to, da boš šla na Triglav, iz katerega pa nikoli več ne boš prišla nazaj. In kako recimo tukaj vplivajo, to recimo pri svojem delu največkrat vidim, to bi si dala to dobro primerjavo za Triglav, da ima ogromno hčerk, mame, ki ne pustijo hčerke, da gre na Triglav in nikoli več nazaj ne pride, ker ona na svojih hčeri, ki ne bi ostala večen otrok, temelji svojo materinsko funkcijo, ki se ji noče odpovedati zaradi slabega partnerskega odnosa. Ker je ustrezna žena, ali pa ne zna biti ustrezna žena, ker se tega tudi ni sama naučila, potem se pretirano oklepa funkcije mame. Problem pa je, da pa funkcija mame preneha funkcionirati, kot jih hčerka gre na Triglav in ne pride več nazaj. Pa v bistvu si na nek način lahko rečemo, da si potem ostaneš mati umrlega otroka. Otroka ni več, ti pa še kar hočeš biti mama. Potem se ponovadi zatekajo recimo v hišne ljubljenčke in podobne stvari, da nadomestijo hčerko, ki je šla na Triglav in nikoli ni prišla več nazaj. Za obe je to lahko velika travma, če se to zgodi. Za mamo spustiti otroka, edino kar imam, je zelo težko. In jaz bi rekla, to ni prvič, da se to dogaja. Ja, prvič se dogaja v tem obdobju, se pravi, ko se otrok rodi, je z mamo v popolni simbiozi. Ja? In potem se začne ta simbioza počasi s tem, ko se otrok zave, da je fizično ločen in se mu razvije telo do meje, da lahko prvič bica baca gre sam stran od mame, pa pride nazaj. To obdobje imenujemo potem individualizacijsko separacijska faza. In traja nekje do 3. leta, ko je otrok čist separiran. In zdaj, če je bila simbiotska faza dobro oddelana, ima ta otrok in mama tle občutek, ampak predvsem otrok je tle pomemben, da je dobil dovolj mame in da je zdaj čas, da začne raziskovati svet. V tem primeru je svet še zelo majhen, je svet ena soba ali pa stanovanje, recimo. Ampak za otroka je to ogromen svet. In že tle, če ga mama ne spusti zaradi svoje stiske, in to je točno okrog 2 let se začne dogajati, ko mame začutijo novega otroka hočem, ker tale se je začel separirati, jaz pa rabim to simbiozo. Tako da okrog 2 let bojo začele govoriti o tem, drugega otroka rabim, dajva še enega imeti. In ni vedno iz tega prostora, velikrat pa je, ko greš dovolj globoko z njimi v pogovor, vidiš, da je iz tega prostora. In zdaj, če ženska ni znotraj sebe postavljena in če nima partnerstva dovolj dobro postavljenega, da obstaja tudi partnerstvo na čustvenem nivoju, da ni sam cela moja čustvena pozornost je na otroku, bo tle lahko otroka zdravo spustila v svet in ga srečala, ko pride spet nazaj. Ker na drugi strani imamo pa lahko mamo, ki je bila pa preveč ta simbioza in že komi čaka, da dobi svoje življenje nazaj, in ko se otrok začne malo odmikati, ga skuša spodbujati, kar ostani še malo v svetu. In za otroka, ki pa rabi mamo, da ga regulira, ker on, ko gre v svet,
to ga nafila z kortizolom, z adrenalinom, s temi exciting hormoni. In zdaj, ko pride nazaj, rabi spet simbiozo in zlitje z mamo, da se pomiri. Če ga mama tle ni sposobna sprejeti nazaj, bo ostal v tej fazi hiperzburjenosti in imamo hiperaktivce, recimo. Ali pa potem kasneje, manična faza, recimo, marsikere kasnejše psihične bolezni izvira iz tule. Se pravi, ni bilo umiritve po tem, ko je bilo strašno razburjenje. Druge mame so pa tiste, ki ga pa ne spustijo v svet, ki ga bojo pa držale tle, njega pa cel sistem kliče. Ja, in je potem tle in sram in krivda in vse živo si bo otrok tle dal na sebe. Tako da, če je ta faza šla dobro skozi, rečemo, da se je otrok bil sposoben odcepiti in je dobil mamo spet, ko je prišel nazaj, se je nafilal, dokler da ni bil dovolj samostojen v svetu, da je lahko pri 3 letih par ur brez nje preživel in vedel, da bo prišla nazaj, in vedel, da ni del njega, ampak sta ločena in da lahko sam funkcionira. Potem bo ponavadi tudi to menstruiranje in puberteta, kar je pa zdaj pa ne da gre otrok v sosednjo sobo, zdaj gre pa otrok v svet. In zdaj, če ima mama svet je nevaren, bo tle spet hud problem. Če ima mama nezaupanje do te hčerke, bo tle spet hud problem spustiti v svet. In če nima svojega čustvenega življenja zadovoljivega in je njena glavna čustvena potreba zadovoljena strani te hčerke, bo tle spet ful hud problem spustiti tega otroka. In pol so tle krivde, pol so tle otrok bo še zmer zadovoljil mamo in bo jezen nad njo za popizditi in ker mogoče ne sme jeze pokazati, v enih familijah ni dovoljeno jeze pokazati, jo bo zatolkel direkt tle not v trebuh, tako kot si prej rekel, a ne? In jo bo prekrila žalost, ker žalost pa mogoče je dovoljena. Ja, in pol imamo vulkan, ki tle not energijsko v trebuhu dela svašta težav. Ja, in ta ženska ne bo se nikoli čutila, da ima pravico si postaviti svoje življenje. Tle se pogovarjamo zdaj, a imam pravico ali nimam pravico živeti tako, ko jaz čutim, da je za mene pomembno, narediti stvari drugače, ko jih je mama delala, in ustvariti svojo družinsko celico in svoje partnerstvo, brez slabe vesti, da mi gre boljše v obojem, ko je pa šlo mami mogoče. Ker dostikrat mame tle še zmer ščitimo, ker ona nima zadovoljivega partnerstva, bom jaz tudi malo pošimfala čez svojega tipa. A glih tak za vsak slučaj, da ne bo zgledalo, da sem jo čist znegirala in zapustila in da ne spoštujem tega, kdo ona je. In to je čist podzavestno. Ja, ko tukaj bi lahko šla spet na rdečo kapico, ne? Pa bi rekla, da če bi bila funkcija lovca, moškega, primerno uporabljena, ne, bi lovc odstranil volkove iz gozda, ne. Bi pa lahko rekel, da gre lahko rdeča kapica tudi sama do babice, ker je poskrbel za to, ne. In zdaj, če recimo partnerski odnos ali pa vloga očeta ali pa moža v nekem odnosu ni v redu, to sigurno negativno vpliva na menstruacijo hčerke, ne. Ja. Jaz bi še mogoče drugače rdečo kapico zastavila, ne da je odstranil volkove, ker če smo rekli, da je volk simbol za notranje instinkte, ki jih imamo v sebi, to je del naše narave, a ne, bi jaz bolj rekla v bistvu, da je oče tam in sam pazi, da v tem odnosu, ko se hči z volkom spoprijateljuje in drugega raziskujeta, da ne bi prišlo do kakih večjih nesporazumov med tem dvojim, med mojim instinktom znotraj mene in tem raziskovanjem mojega instinkta, ker puberteta je lahko tudi nevarna. A ne, tako da oče je tle bolj en stebr, kjer ga lahko pogledam, če se mi zdi, da me je tale volk napadel in vem, da je tam in zato, ker vem, da je tam, se lahko s tem svojim instinktom počasi spoznavam in vem, da sem varna. Tako bi jaz celo zastavila. Jaz sem mislil to v tem stilu, ne, da imaš majhno punčko, rdečo kapico in odraslega volka, ne, in tukaj je starostna razlika
problem in vedno recimo, ko pride do travm povezanih s spolnostjo, ne. Aha, ti imaš bolj na to, moški, ženska v resnici. Tako ja, ne, ker Ja, okej. zdaj, če bi recimo rdeča kapica šla v gozd, čez gozd do babice, v gozdu bi bili pa samo volčji mladiči. Prav, da so nekje po starosti približno enaki kot rdeči kapici, ne bi bil problem. Ne bi bilo Okej, napada. razumem. Ker Ja, vedno ja. je težava, ker tudi če recimo si, ne vem, 5 let stara punčka pa 5 let star fantek kažeta splovila, to ni travma, ne. Težava ne pride do travmatiziranega dogodka, ne. Težava pa je recimo, če 5 let stari punčki kaže 9 let star fant splovilo, to pa je že Ja, travma in pol to negativno vpliva. Zdaj oče bi mogel poskrbeti, da ni volkov v gozdu, lahko so pa volčji mladiči, prav da rdeča kapica prihaja v stik z približno enako starimi, recimo jim predatorji ali po tem primeru moškimi, ne. ja, odvisno, kako zastavimo vlogo tega volka, Ja, ne, kaj predstavlja. da ne bo. Ja, ampak v vsakem, a ne, tudi v tvojem primeru v bistvu je oče tle zato, da še malo nadzira ta proces. A ne? A veš, ne glede na to, kdo je zdaj volk, oče mora biti tle kot tisti, ki ga lahko pogledam, pa vem, da tu je za mene in vse bo v redu, ker je oče tu. Ja, ker pa se bo tudi volk do nje drugače obnašal, če bo videl, da je oče tam, ne. Pa če ga ni, Absolutno, jasno, ne. absolutno. In kako bi pa nasplošno, zdaj, če si zadovoljna s tistim, kar si razložila o vplivu tega, kar družina ali pa mati lahko pomaga ali pa pri hčerki, da razume menstruacijo, bi zdaj še na to področje, kako pa oče vpliva oziroma lahko pomaga, pozitivno ali pa negativno vpliva na odnos do menstruacije pri najstniški hčeri. Ja, malo sem že prej nakazala, a ne, preko tega, da najprej razume, kaj menstrualni cikel je. Če ne razume, ne bo imel niti nobene avtoritete in sam bedak bo izpadel. In očetje so velikokrat tle srčni štori, jaz temu rečem. Želijo se vključiti, želijo res dober, izpadejo pa tako bedasto in štorasto, da bi bilo boljše, če bi se umaknili pa bili tiho. Pa ni to najboljši scenarij, da se umaknejo pa da so tiho. A ne, če pa razumejo, kaj menstrualni cikel je, pa jaz mislim, da je najbolj pomagajo preko tega ozora, ko sem prej rekla, se pravi, kdo je on do svoje žene ali pa partnerke, do mame tega otroka, ko ona menstruira. Ker če je to nekako uhojeno, da se ve, kdaj je tle njena podpora, ženina, a ne, in da se ve, da razume in spoštuje to cikličnost pri svoji ženi, potem mislim, da v bistvu bo avtomatsko vključil v to svojo podporo tudi hči, ki bo začela menstruirati, in če razume cel cikel, bo lahko vesel za njo. Ne samo štorast, ampak vesel. A ne? Tako da, tle se mi zdi ful pomembno, predvsem z tega stališča, ker hči se od očeta uči, kak partner bo za njo primeren partner. A ne? In to gre zdaj na vsa področja. Od spolnosti, jaz sem imela tak lep primer, jaz velikokrat na delavnicah vprašam ženske, ko se pogovarjamo o spolnosti, koliko jih ima občutek, da nikoli niso šle v spolni odnos, kadar niso bile pripravljene iti. In v 10 letih, Aleš, imam 3 ženske, ki lahko rečejo, da niso šle v spolni odnos, če niso pripravljene bile iti. In ko je prva to podelila, sem jo prosila, če mi pove, odkje ona misli, da je dobila to povezano s sabo in to moč, da reče ne, kadar je ne. Ker to je velik problem pri ženskah. Mi ne rečemo ne, kadar je ne. Mi včasih smo tako nepovezane s sabo, da ne vemo, da se pustimo posiljevati. Potem se mi ženske jočejo, izjokale bi vse solze, kar jih imajo, ko enkrat ugotovijo, da že 20 let se njihovo telo počuti posiljeno in so bile samo odrezane toliko od njega, da niso tega začutile. Kaj pa zdaj? A ne? Pa že s tistim moškim sem že, kaj pa zdaj? In ni tle niti moški, zares,
kriv ali pa odgovoren, če jaz ne vem, da je to za mene problem. No, in zgodba te punce je bila, in tle je velika vloga očeta, ne, je bila taka, da je rekla, da je enkrat, glih v tem obdobju prehodnem, prva menstruacija, puberteta, po pomoti stopila v spalnico, ko sta oče in mama bila sredi spolnega odnosa. In seveda vsak otrok vrti takole, ker moji starši pa že ne seksajo. To je res čuden feeling za otroka. Ampak je rekla, po tistem je prišel oče k njej in ji je na tak zelo zdrav način razložil, kako je v bistvu spolni odnos nekako nadgradnja in povezava s tem, da se dva človeka spoštujeta in da se imata rada. In je rekla, ful si je cajta vzel, vse sem ga lahko vprašala. In takrat je oče rekel, ni ti treba nikoli iti v spolni odnos, če ne čutiš, da ti zares ljubiš tega človeka in da on tebe zares ljubi in spoštuje. Ni ti treba, ker če to ni prisotno, pa boš šla, boš z napačnimi moškimi v odnosu, a ne? In je rekla, da je to tako ostalo, ker je bilo iz tega mirnega prostora in iz tega spoštovanja. Je rekla, on je meni tako spoštovanje izkazal takrat. Povedal ji je, da je izredno lepa ženska punca. Povedal ji je, kaj pri njej ceni, kaj on vidi, da so njene glavne kvalitete. A veš, dal ji je to veljavo. In to sem se še z eno drugo terapeutko pogovarjala, ki je imela glih hčerko v tem obdobju. Ona je bila ločena s svojim možem, nista bila v dobrih odnosih, ampak je rekla, Vesna, takrat sem snela kronco, sem ga poklicala in se rekla, hči je zdaj v času, ko ji moraš ti povedati, da jo ceniš. Zato, da bo ona potem lahko cenila samo sebe. In to smo tle 10 do 12-13 let, max. V tem obdobju, če punca dobi potrditev od svojega očeta, bo v drugačno žensko zrasla, kot če te potrditve nima in se bo skozi spraševala, a sem dovolj dobra, kako naj bom v odnosu do moškega, če ne vem, kako sem v odnosu do očeta in kakem odnosu je on do mene. A ne, tako da tle je ta zelo velika vloga, ki jo igrajo očetje in lahko naredijo ogromno za to odraščajoče dekle na ta način. Zelo lepo povedano in tudi koristno in uporabno. Vprašal bi te, če bi rada še kaj, če kako področje nisva dovolj naslovila, če bi rada še kaj posebej poudarila ali pa dodala temu, kar sva že povedala, oziroma si povedala. Jaz bi mogoče samo še enkrat poudarila, da za žensko menstrualni cikel je naša narava in je narejen tako, da nas pelje bliže sebi in iz tega, ko smo bliže sebi, lahko potem podpremo skupnost. Ko rečem bliže sebi, ne mislim sebičnosti. Mislim zares zdravo prepoznavanje tega, kdo sem in kaj je moja vloga v tem svetu in tem življenju. In to zavedanje, da smo varuhinje skupnosti, če ne drugače, sam preko tega, da se v prvih 3 letih, ko je otrok še v simbiozi z nami, zastavi, kako bo njegovo življenje šlo naprej. Večina stvari se tle zastavi. A ne, tako da že iz tega, jaz mislim, da je naša naloga, da stopimo v to svojo žensko energijo, pa ne mislim s tem mila, nežna, tiha, ampak mislim, ta moč imam, da skupaj z moškim skreiram človeško življenje, mu dam dom, pustim, da moje celo nikoli več ne bo isto zaradi tega, ker sem dala dom temu novemu človeku in sem potem preko DNK-ja forever povezana z njim. A ne? In če nisem v svoji naravi, če nisem okej s svojimi instinkti, a ne, če ne poznam vseh žensk znotri mene, bom težko skrbela za skupnost. To se mi zdi tako najbolj pomembno, če si sam to zapomnijo ženske, je že kar dovolj. Ja, zelo lep in koristen pogovor sva imela, se mi zdi, zelo sem prepričan.
in tudi upam, da bo dosegel željen namen pri gledalkah in gledalcih. Še posebej, tako kot si tudi sama večkrat omenila, ker je resnično zdaj ta prav čas, ali pa lahko bi rekli celo mogoče zadnji čas, što te težko reči, ker nikoli ne veš, kako bo jutri ali pa pojutrišnjem, da ljudje dojamemo, da tehnologija in vse, kar nam nudi, ni samo slabo, ne, ampak je tudi dobro, tudi zaradi tega, ker imamo zaradi tehnologije dejansko lažje življenja, bolj varna življenja in se lahko ubadamo, ukvarjamo tudi z čustvenimi platmi življenja, ker nam je lažje preživeti. Seveda potem tudi bolj smiselno in tudi potrebno več živeti, kar pa seveda za sabo takoj potegne čustva, telo in povezavo s telesom, kar je pa seveda sploh na začetku zelo zahtevno, ker bolj ko se povežemo s telesom, bolj čutimo, kaj je vse bilo neurejeno, neraziskano, nerazumljeno, spregledano, zapuščeno, pozabljeno v tako naši kot preteklosti naših prednikov, ki so imeli veliko težje življenja in so tudi v tem težkosti življenja ustvarjali, hočeš nočeš motivacijo za napredek, da se stvari izboljšajo in zdaj smo v bistvu to dosegli. Zdaj treba pa to žetev, ki jo delamo, uporabiti za to, da zasejemo boljši jutri, da bo več življenja pa manj trpljenja, ne. In menstruacija je vsekakor zelo pomemben del ženskega življenja, ki ji omogoča, da enkrat na mesec naredi neke vrste inventuro, pogleda, kakšni so bili njeni 4-letni časi, in se nauči določena spoznanja, da lahko naslednje leto, naslednje 4-letne čase do nove menstruacije drugače zastavi in imaš 400 ponovitev in ni hudič, da ne bi pol na koncu bila že vrhunska in modra ter izkušena, ker taka ženska v bistvu tudi lahko usmerja moškega, da ni simpatičen štor, ne. Ampak da je dejansko učinkovit partner, s katerim lahko kvalitetno sodeluje pri tem, kar si tudi sama lepo rekla, pri ustvarjanju novega življenja, ne. Ja. Se ti lepo zahvaljujem za ponovno gostovanje v podcastu, upam, da ne zadnje, ker imamo še lahko kako temo, nosečnost in podobno, da jo lahko bolj globoko obdelava. Jaz tudi sam rad se s temi temami ukvarjam, ker pri delu s strankami vidim, da je to rak rana sedanjosti, ki je pa k sreči rešljiva in se da urediti in je k sreči vedno bolj nepotrebna in nesmiselna. Ja. In hvala, Aleš, za povabilo in hvala za to, da ti je mar za nas ženske in da se trudiš na razne načine nas osveščati in pripeljati nazaj v telo. Tako da hvala. Hvala tudi tebi in hvala tudi vam, gledalci, da ste bili z nama in poslušali te malo bolj ali pa malo manj prijetne teme, ki pa so seveda zelo pomembne. Pa lep pozdrav. Adijo.